Slavnostna podelitev listine Občina po meri invalidov je potekala 2. decembra ob 17. uri v Kulturnem domu v Slovenskih Konjicah. V prvih dneh meseca novembra je Občina Slovenske Konjice prejela odločitev upravnega odbora Zveze delovnih invalidov Slovenije, da se občini podeli listina Občina po meri invalidov. Odločitev je upravni odbor utemeljil s tem, da je projekt v občini spodbudil odgovornost in povezanost aktivnosti vseh odgovornih nosilcev v lokalni skupnosti. Okrepila se je vloga in odgovornost župana, občinskega sveta in občinske uprave, tako da je projekt uspel učinkovito povezati vse dejavnike na lokalnem nivoju, ki podpirajo aktivnosti za uresničevanje izenačenih možnosti invalidov kot enakopravnih občanov. Projekt je bil sprejet kot priložnost in možnost za novo kakovost življenja vseh občanov in ne le invalidov. Občina celostno uresničuje interese in potrebe vseh invalidov ob upoštevanju njihovih specifičnosti in značilnosti lokalne skupnosti. Občina Slovenske Konjice, župan, občinski svetniki, občinska uprava in seveda vsi občani ste zaslužni za to, da ste se pridružili tisti družini slovenskih občin, v katerih invalidi lahko bistveno lažje živijo in se vključujejo v družbo kot enakopravni občani in državljani. Na ta način ste prispevali k zvišanju kakovosti življenja invalidov v vaši občini in njihovih družinskih članov, pa tudi vseh ostalih, saj se težave invalidov ne tičejo le majhnega dela naše družbe, temveč nas vseh. Vaš uspeh bo veliko prispeval k temu, da si bomo morda lahko kmalu vsi skupaj z zadovoljstvom segli v roke in si čestitali, da živimo v državi, Sloveniji, po meri invalidov. Magister Blaž Kavčič, spoštovani gostje, gospe in gospodje, Konjičanke in Konjičani. Pri upravljanju županske funkcije so redki trenutki, ko človek stopi takole pred polno dvorano, hkrati srečen, vesel, predvsem pa ponosen. Srečen zato, da smo sprejeli pobudo območnega društva delovnih invalidov in njenega predsednika, gospoda Ivana Pavliča. Vesel, da smo in pa tudi srečen, da smo vsi skupaj z vso resnostjo se lotili izvajanja in pa nalog, ki jih takšen projekt prinaša, in da smo prišli do enega dviga zavesti. Zame ni niti toliko pomembno, kaj vse smo uspeli v tem trenutku že opraviti. Bolj je pomembno, da smo si vcepili v zavest, da med nami živijo ljudje, ki potrebujejo nekaj več, drugačno pozornost, drugačne prilagoditve in da, če hočemo biti zares prijazna družba, se moramo vsi skupaj tega zavedati. Ponosen pa predvsem zato, da smo nocoj kot 13. občina v Sloveniji prejeli to visoko priznanje Zveze delovnih invalidov Slovenije. Hvala vam za priznanje, za izkazano čast in zaupanje in predvsem pa hvala vsem, od predstavnikov območnega društva delovnih invalidov, predsednice sveta za invalide, gospe Lidije Pratnemer, sodelavcem občinske uprave in pa vsem vam, ki vas je težko vse našteti, pa vendar sem prepričan, da smo vsi skupaj na pravi poti. Resnično pa bom vesel takrat, ko se bo te družini 13 občin, ko se bodo pridružile vse. In to priznanje jemljem predvsem kot obvezo za dobro delo v bodoče. Da se bomo vsi skupaj zavedali tistega, kar je bilo danes že večkrat omenjenega, da nekateri med nami potrebujejo nekoliko drugačno pozornost. In morda bo prva priložnost za razmišljanje v tej smeri že jutri ob mednarodnem dnevu invalidov, ob katerem vsi skupaj iskreno čestitam.
spoštovani, v imenu Območnega društva invalidov Dravinjske doline se zahvaljujem Zvezi miljenih invalidov Slovenije za to skulpturo Občina Pomir invalidov. Ko smo leta 2010 predlagali županu Mirano Goričko, da občina pristopi k projektu Občina Pomir invalidov, smo se zavedali, kako kompleksno in naporno delo nas čaka. Izkušnje smo si nabirali v občini Zreče, ker ta projekt uspešno teče že drugo leto. Da smo kljub temu predlagali, da občina Slovenske Konjice pristopi k temu projektu, sta bila odločilna dva osnovna razmisleka. Prvi, župan Miran Gorišek in tudi župani pred njim in uprava občine so že pred vstopom v projekt zavzeto reševali probleme invalidov in občanov s posebnimi potrebami ter pomagali, da invalidska društva v občini nemoteno delujejo. In drugič, Pomočne društvo invalidov Dravinjske doline s okoli 1000 člani iz vseh treh občin, ker delujemo, to je v Slovenskih Konjicah, Pitanju in Zrečah, smo mnenja, da imajo vsi invalidi in drugi občani s posebnimi potrebami na tem območju pravico do enakih možnosti v javnem okolju, v katerem živijo. Da projekt v občini uspešno teče, so poleg župana, sveta za invalide, zaposlenih na občini Slovenske Konjice v institucijah in ustanovah, ki se ukvarjajo s problemi invalidov in občanov s posebnimi potrebami, vsekakor v veliki meri zaslužna invalidska, humanitarna in ostala društva v občini in zahvala ter priznanje gredo tudi njim. Naše društvo je številčno močno, vendar z zelo veliko raznolikostjo invalidnosti naših članov. Zaradi tega se težko poglavljamo v njihove specifične probleme. In tu je še kako prišlo do izraza sodelovanja ostalih invalidskih društev pri reševanju problemov za posamezne vrste invalidnosti. Rezultat tega sodelovanja pa je tudi naše boljše medsebojno poznavanje in sodelovanje v dobro članov in vseh občanov s posebnimi potrebami. Še enkrat, hvala za to priznanje skulpturo Občina Pomir invalidov, ki je po mojem namenjena vsem nam. Hvala lepa. Če nekomu podaš roko, ga nasmeješ in prenehaš misliti le nase, se lažje prenehaš ubadati zgolj z lastnimi težavami in svojemu vsakdanjiku pripišeš višji pomen. Z današnjim prejemom listine Občina Pomir invalidov smo prihodnosti naše občine in vsem ljudem, ki tukaj živimo, nedvomno pripisali višji pomen. Hvala vsem in vsakomur, ki ste pri tem pomagali.